Malce je žgečkljiva, a je res, na meni se je zdela. No, vidiš, na tole žgečkljiva bi se Flaubert zelo razjezil. Bi se razjezil. To znako obstaja v tej njegovi polemiki, ki je sicer zelo prijateljska s Saint-Beuvom. En del, kjer se pa Flaubert vendarle pusti užaliti, čeprav je drugače potrpežljiv pa razlagal, k čem je bistvo njegovega romana. To je tam, kjer Saint-Beuve v svoji kritiki zapiše, da se Salambo igračka skačo, pa namiguje, da je to nek tak žgečljiv prizor in tako. In mu Flaubert odgovori, da je tole kvantanje vas pa ni vredno. Moj prijatelj, to ni to.